Dom kulture Kamnik vabi k vpisu abonmajev v letu 2021. Za vas smo pripravili 3 abonmaje z izbranimi predstavami. Tudi nastopajoče že nestrpno trepetajo, da bodo lahko spet stopili na odrske deske. Živjo, živjo, živjo. Gledališče je ena najbolj pristnih oblik stikov s kulturo. Ti si v dvorani, pred tabo so na odru igralke in igralci, ti čutiš njihovo energijo. Zame je gledališče prostor neskončne domišljije. Tisočerih zgodb, odnosov, čustev. Upamo, da se bomo lahko kmalu vrnili na odre in bote pripravljeni na to. In jaz komi čakam, da se spet dvigne gledališki zastor, da se pržgejo reflektori in da se lahko vrnemo na gledališke odre. In upam, da se čim prej spet vidimo v teatru. In si že zdaj zagotovite abonma v Domu kulture Kamnik. Se vidimo.